Koliko komadov bo še v glas bil do takrat, ker zdaj se je občina Sežana odločila, da bo to podaljšala, ja. Občinski praznik oziroma kulturni praznik med od rojstva do smrti. Smrti, ja. Ma kaj, ne vem, bo trajalo 23 let ali kako to? Ne. Se 22, če že, ne. Ja, specifike, ne? Specifike, ja. Mogoče, glej, smo tudi recimo s Tinkaro, tudi imamo zdaj neko sodelovanje z Big Bandom Nova in smo neki pesmi skupaj uglasbili od Kosovela. Nekatere so malo popiš, nekatere so dost konstruktivistične in tako kar zanimiva zadeva, no. Se pravi, si šel s tem literarnim žanrom prenašati pol v glasbo? Ma ja, mislim, Kosovel je itak večer. Ne? Mislim, da dosti pesmi od Kosovela, oziroma skoraj vse so še zmeraj aktualne. No? Mislim, da se lahko strinjamo s tem. No ja, če si negativen, zmeraj, ko prije slabi cajt, ti zadneš, ne?